In gospod Župan, zdaj je čas, da vi najprej izberete enega izmed mnogih ansamblov, ki bodo nocoj stali na tem odru. Lahko izberem katerikoli ansambl. Katerikoli, katerega pa želite, ampak seveda izmed teh, ki so nocoj. Unikatni ansambl. Unikatni. Pa imamo tudi unikat. Unikati, pridite malo bližje k meni, kar takole. Sedajte v eno gručico. Ansambl Unikat, zdaj pa dobro poslušajte, kakšna bo vaša naloga. Darja, izvoli. 60 minut časa imate, da v Slovenjgradcu najdete 3 točke, opravite 3 izzive in se vrnete nazaj z eno lepo skulpturo in sicer sestavljenim golobom, lesenim golobom, ki je tudi simbol miru. Do tja vas bodo vodili namigi. Gospod Župan vam bo prebral prvega. Še to, če opravite nalogo, Merkator pogosti celo našo dvorano, ker imamo radi domače. Če pa ne opravite naloge, bo pa Andreja igrala na harmoniko, vi boste pa po njenem taktu dvorano pospravljali. V redu? Mislim, da se Andrej bolj smeji za ta drugo. Gospod Župan, zdaj pa pozorno prisluhnite, izvolite. Ja, jaz vam bom pomagal najti to nalogo in vam dam namig. Vete, kje je Huda luknja? Kaj pa Velenje? No, vaš izjev je čist druge. Pomagal vam bom z tole pesmico. Od dvorane vodi cesta, po njej pridete do centra mesta, kjer vladam župan Andrej Čas, in v 60 minutah to ugotovite in potem boš pas. Torej, veste, kam gre tale namig, gospod župan, bova izročila Davoru. Sprejmete izziv? Absolutno. Tam, kjer je gospod Čas na vladanju, tam je zagotovo luštno. In špas. In tam je špas. Blaž, ti obrni čas, vi pa pojdite v akcijo. Čau. Srečno! Ansambl, kdo bo začel, Darja? Spremljate slovenski pozdrav nocoj Slovenjgradca. Nam je luštno v dvorani, a nam je? Počakaj. Se mi je zdelo, da sem ti tu nekaj odvezal, pa da ne bi kdo bil v neprijetnem položaju, da ti obleka pade dol, je konec, ne vem česa. Pozdravimo ansambl Unikat in Andreja Hoferja. Upam, da so prišli do prve točke. Kaj pa vi počnete tam v dvorani? Imate zelo zanimive pogovore, vidim in slišim. Ja, lepo zdrav sem v dvorano, lepo zdrav gledalcem in gledalkam. Unikat izgleda se približuje lokaciji, kjer vlada slovenjgraški župan. Lucija Fink, dober večer. Dober večer, želim. Tale šarmantni glas mi bo delal družbo v toku tega večera in seveda še prihodni teden. Kje pa s vami dva pravzaprav? Ja, nahajamo se v atriju graščine Rotenturn. Ta naš Rotenturn je vpet v življenje meščanov zelo, kajti tukaj imamo županstvo in pa upravo mestne občine Slovenjgradec. Slovenjgradec pa je tudi eno izmed mest svetovnega, 110 svetovnih mest, ki pa se ponaša z nazivom Združenih narodov mesto glasnik miru. Ja, to sta povedala že tudi Darja in Blaž v dvorani, pa seveda župan. Hvala lepa. Jaz zdaj grem do naslednjega gospodiča. Dober večer, Anže. Dober večer. V slovenskem pozdravu seveda sodelujemo z Merkatorjem in akcijo Radi imamo domače. Kaj počnete pri vas? Kakšna je vaša dejavnost? Imamo sirarno, proizvajamo izdelke iz kozjega mleka, od mladih pa potem do starenih sirov in pa kozmetiko naravna mila iz kozjega mleka. No, ste videli, danes bomo malo razbili stereotipe glede kozjega mleka, ali kozje mleko res smrdi, ali imamo Slovenci odpor do tega. Mi skrbimo za to, da z degustacijami, s promocijami ljudi spoznavamo z našimi izdelki in da se lahko sami prepričajo, da kozji izdelki nimajo nekega močnega vonja, da so zelo, lahko tudi zelo nežni. No, da vidimo, kako nežni bo zdaj unikatovci pri ugibanju, pri nalogi. Ja, kakšen glasen pozdrav, pogledajte, Andreja prihaja na rokah krepkih fantov. Opa! Opa! No, dobro večer. Dobro večer.
Kdo ljubi od vas kozi sir? Mogoče naša pevka, ne vem, Andreja, imaš rada kozi? Mogoče jaz lažje povem, ker oni so tako zadihani, ker so mene nosili, jaz pa čist nič. Ja, rada imam sir, vse vrste sirov. Okay. Jaz sem na morju do Paškega. Na morju sem do Paškega. Dobro, dobro, ne bomo zdaj delali reklame še za druge. Izvoli, Andreja, tamle za stojnico, Anže ti bo dal prav posebno nalogo. Fantje, vi pa tule na strani navijajte za njo. Anže, kaj mora Andreja narediti? Takole, tule bo pa pripravila degustacijo kozjega sira. Tole je 3-4 tedne staran kozji sir Tincelj. Je tak zelo blag Tincelj, okusi. Viš, kakšno lepo ime ima. Ja. To je kmetije, zato smo ga tudi takole poimenovali. Ja, in kaj mora zdaj narediti? Takole na takele končke, tanke. Tako ja, se ga odreže. Na debele, šnitke režem, okej. Okay. No, debele tako. Tanke, v redu. Se bom poskusila. Zdaj se pa res potrudi, Andreja. Ne me motite. Gremo, tempo, hitro, čas teče, sekunde tečejo. No, tale ni rato, bom še enega. O, pa je trd. Ta tudi ni rato. A lahko jaz rekel? Ej, konec. Čas je potekal. Anže, hitro oceni, kakšna je zgodba. Ja, za prvič bomo priznali, da je v redu. A pa mislim, radi imamo malo... domače, radi imamo tudi tebe, zato smo prizanesljivi. Zdaj pa pridite semle do mize, kjer imamo za vas še eno nalogo, da dobite prvi rekvizit. Kaj bodo morali narediti? V 20 sekundah seveda vsi ekipno sestaviti tole lepo sliko iz centra Slovenj Gradca. 20 sekund, 3, 4 zdaj. Gremo. 19. Ekece. Daj. Dajmo, 15 sekund. Jaz dvigujem. Dajmo. Tule streha. Oblake imaš. 10 sekund. Zvonec od cerkve, daj. Kje je zvon od cerkve? Jaz vam bom pomagal, pa govoril. Dajmo. Prečki timo. Pusti zvonec, zlagaj. Dajmo. Jaz vam bom špilo, po moje. A lahko špilo? Čakaj, jaz mislim, da je zdaj že 20 sekund poteklo. Tako je. Vse smo skoraj sestavili. No. Jaz se bojim, da jim ni šlo najbolje. Ni vam šlo najbolje, žal. Ampak mi smo taka prijazna vdaja, da jim bomo vseeno dali prvi rekvizit. Tako, kljub temu pa vam podarjamo prvi del našega golova oziroma skulpture iz lesa. Izvolite. Ki ga je Darja že omenjala. Potrebujete seveda 3 dele, s katerimi se vrnete v dvorano. Zdaj pa namik za naprej. Tako je. Unikatno in pošteno ste zagonetko rešili. Bodite pogumni, da se ne boste po koroški lovili. Nedaleč od tu stoji galerija. Nova naloga pa ni utopija. Aha, vidiš, kako smo skrivnostni. Adijo. Galerijo iščete. To bi ti rada videla, ne? Veš kaj, tukaj skačemo, ker je precej hladno, a ne? Davor, prosim, dajmo za rekreacijo. Kaj, eno pesem? Ja, seveda. Ja. To so bile sekunde za oddih, ampak mi smo resni. Kje smo, Lucija? Nahajamo se v samem centru Slovenj Gradca in sicer pred vhodom v Koroški pokrajinski muzej in pa galerijo likovnih umetnosti, ki je bila ustanovljena leta 57. Leta 66 pa je bila tukaj prva mednarodna likovna razstava Združenih narodov. Sam vhod te galerije pa krasi tudi venetski konj, če ste ga mogoče opazili. Ja, to je tale koniček tamle v temi. Tako, in pa spomenik Jožetu Tisnikarju, našemu slikarju. A, to je pa tale gospod, ki ga zdaj vidite na zaslonu. Zdaj pa pozor, ne? Se vam kaj svita, kam pa staco moli? Ja, glede na to, da smo pri umetnosti, po moje, bo nekdo od nas mogel kaj narisati, ne? Ja, risali boste. To bo zdaj zanimiv izziv, kaj pa? Narisati morate 3 simbole miru. Kdo bo risal? Matic? Matica so izbrali, kar stopite k platno. Svečo narisi. Sveča? Ni, sveča mir. Oljčna vejica. Oljčna vejica, ja, nekako bolje. Sonce je tudi. Sonce je, ne?
Ja, super, sonce, e, to boš nikaj znal narisati. No, nariši sonce. Nariči, matic. A to je, ja, seveda, vedno. Majstore. Če bi ti tak pel, ko rišeš, ne bi mi bili danes tukaj. Matic, kdaj si nazadnje risal? Že dolg čas, ne spomnim se nazadnje. Ko si bil še deček. No, tola je pa zdaj golob. To je pa golob. Zanimiv golob. Res nenavaden golob. Golob leti, leti, tako. Ja, zdaj pa še zelo hitro, hitro, hitro. Pusti, pusti perje, vejco, vejco. Tvoji čile boljše rišejo kot ti. Pa vodijo še vrtec. Kjero barvo. Hčerki, prosim, ne glejte, kaj dela Ati, ker pač dela zelo po svoje. No, dajmo oljčno vejco. Ločiš barve. Ja, loči barve, bravo, evo, super. Torej, gremo na Primorsko. No, to je en tak, to je en tak fižol. Ja. Oziroma ne. Kaj, zdaj to grah. Ja, grahu podobno. Ne, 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 ne. No, in to je oljčna vejca. Hvala, zaploskajte, prosim, temole slikarju. Bravo, bravo. Mislim, da ste si zaslužili nagrado. Ja, se pravi, naslednji rekvizit, se pravi še eno krilo našega golobčka, ki ni iz Benetk, ampak je iz Slovengradca. No, namik. Mesto naše je glasnik miru. Ali veste, da imamo spomenik posvečen Gandiju? Naj tja vas vodita izziv in dober spomin, ker peli boste pesmi iz narodno-zabavnih korenin. No, to bo pa, to bo pa težka. Lepo poiščite našega Gandija, pa se vidimo tam. Adio. Našli smo se. A vidiš ta zrak, lej. Minus 2 stopini, ne vem, Lucija. Zagotovo. V glavnem, našli smo se, ja, in ker nas ne zebe, bomo kar hitro, a ne, nadaljevali. O, lej, dobro večer. Mi smo tu, dobro večer. Zdravo, zdravo, zdravo. Našli. Našli ste, ja, čestitam. Srečo, da igramo na vaših koncih ogromno porok, tako da mal vemo orientacije. Korošci, to je bil kompliment za vas. Ja. Lucija, kaj vidimo v zadju? V ozadju vidimo spomenik Mahatme Gandija, ki ga je izdelal indijski kipar, indijski kipar in pa je 2010 darilo indijskega veleposlaništva v Sloveniji, ki je presodilo, da je Slovengradec, ki nosi častni naziv mesto miru, tudi primeren kraj za postavitev tega spomenika borcu za mir. Ja. Ampak vi se boste danes borili z narodno-zabavnimi koreninami, tamle nam nekdo trobi. Naloga. Kakšna je naloga za tretji rekvizit? Zelo, zelo primerna za ansambl. Namreč, zapeti morate 3 pesmi 4 kovačev. O, to pa bo težka. Legende 4 kovače. To pa bo težka. Prosim, prosim, če stopite v krok, jaz bom izvedel telemark z mikrofonom. Mi. Se pravi, samo refrene, kratke odlomke. To je najbolj legendarno. Kam le čas beži, le kam se mu mudi. Gremo. Gremo na Paure, tam, kjer je veselje. Dragi unikati, jaz mislim, da jim je uspelo, a ne? Čudovito, resno. Kje so vaše roke? Gremo. Unikat! In unikat bo zdaj dobil še tretji del tegale glasnika miru. Izvolite, prosim. Ja, to ni pokal, tukaj še pridejo krilca. Čaka, ni imel nekaj takšnega prevc, ko je zmagal, ha? Ja, zlati orel, zlati orel, no tole je pa beli golob, da ne bomo zdaj pomešali vseh ptic, a ne? Tako je. Ja, takole, draga družba v dvorani, mi pošiljamo unikat nazaj k vam. Lepo se mejte in uživajte.
Srečno. Hvala, Lucija. A, glej. Aha. Opazite. Imajo še enega goloba s harmonikom. Andreja, pridi z golobom sem. Pridi, pridi, Andreja. Čakaj, čakaj, Andreja, pokaži zdaj tole gospodu županu. Župan je golob pravilno sestavljen. Ja, popolnoma. Če prav je malo podobno tudi Galebo, ampak naj bo. V redu. Davor, kako je bilo v Slovengradcu tako na ulicah? Razen tega, da je bilo malo mrzlo. Malo je bilo mrzlo, ampak moram reči, da so tisti, ki so se mimo vozili, nam celo mahali, trobili, odlično so se imeli, ekipa fajna. Pa še to bi ti rad povedal, da naša dva fanta sta me prinesla zato tako visoko, ker sem si enkrat v življenju želel biti večji od tebe. In uspelo ti je. Uspelo vam je. Slecite bunde, pripravite se za svoj nastop, pazite na tega goloba, naj mir prinaša še naprej. Gospod Župan, hvala, ker smo lahko bili nocoj v vaši družbi, nas prejmete tudi še prihodnji petek. Seveda, jaz sem zdaj najbolj vesel, da je Unikatu uspelo izpolniti to nalogo, da ni treba meni pospravljati dvorane. V redu. Ampak družba, ker je Unikatu uspelo, vas bo Mercator pogostil. Mislim, da so že med vami mične gospodične z dobrotami. Ja, ker imamo radi domače, njihova akcija. Preboščite si.